Pozdravljeni! Povedala vam bom rusko ljudsko pravljico, kako si je koza zgradila bajtico. Gre pa takole. Nekoč je živela ženička Govorička. V hlevu je imela kozo s kozlički. Vsako jutro, ko so ljudje vstali in odšli na delo, je ženička poležavala na peči. Vstala je šele okoli poldneva. Pripravila si je nekaj za jesti, za piti in začela govoriti. In je govorila s sosedi, je govorila z mimoidočimi in nazadnje kar sama s sabo. Kozlički in koza pa so ostajali zaprti v hlevu. Niso mogli na pašo, da bi pojedli trave, da bi se vode napili in iz hlevčka pobegnili. Zato je nekega jutra mama koza rekla svojim kozličkom: Kozlički, otročički, ni nam več obstanka pri ženički Govorički. Pojdimo v gozd in si tam postavimo bajtico, v kateri bomo živeli. In res, popoldne, ko je ženička Govorička svojo kozo s kozlički spustila iz hleva, so pobegnili. In ženička Govorička je lahko videla samo še njihove bele repke. Odšli so v gozd, da si poiščejo prostor za svojo bajtico. So hodili in hodili in kmalu prišli do divje jablane. Mama koza jo je vprašala, je rekla: Jablana, jablana, si lahko postavimo bajtico pod tvojimi vejami? Jablana pa je rekla: Ne gradite bajtice pod menoj, jeseni z mojih vej padajo jabolka in lahko bi poškodovala tvoje kozličke. Pojdite drugam in si drugje poiščite prostor za bajtico. In tako je koza s svojimi kozlički odšla po gozdu naprej. Kmalu so prišli do smreke in mama koza jo je vprašala: Smreka, smreka, vedno zelena, si lahko pod tvojimi vejami postavimo bajtico? Smreka pa je odgovorila: Ne gradite bajtice pod menoj, z mojih vej padajo storži in lahko bi poškodovali tvoje kozličke. Pojdite naprej in si drugje poiščite prostor za bajtico. In koza s kozlički je odšla naprej. Hodili so in hodili in prišli do hrasta. Tudi tega je mama koza vprašala, je rekla: Hrast, hrast, si lahko pod tvojimi vejami postavimo bajtico? Hrast pa je odvrnil: Ne gradite si bajtico pod mojimi vejami. Jeseni z mojih vej padajo želodi in ti bi lahko ranili tvoje kozličke. Pojdite naprej in si drugje poiščite prostor za bajtico. Šli so naprej in kmalu prišli do trepetlike. Mama koza je rekla: Trepetlika, trepetlika, si lahko pod tvojimi vejami zgradimo bajtico? Trepetlika pa je zatrepetala z listki in z vejami in je rekla: Ne gradite bajtice pod menoj, moji listki šumijo noč in dan, tvoji kozlički ne bodo mogli spati. Pojdite drugam in si poiščite drugje prostor za bajtico. In tako so odšli naprej. So šli in prišli do šipkovega grma. Koza je vprašala: Šipek, šipek, si lahko ob tebi zgradimo bajtico? Šipek pa je rekel: Kaj boš, koza, kaj boš? Poglej, kakšne so moje veje, na njih so ostri trni. Če bodo tvoji kozlički hodili mimo mene, si bodo poškodovali kožo. Pojdite drugam in si drugje poiščite prostor za bajtico. In tako so spet odšli naprej. Kmalu pa so prišli do breze. In koza je vprašala brezo: Breza, brezica, si lahko pod tvojimi vejami zgradimo bajtico?
In Breza je odvrnila: Le zgradite si bajtico pod menoj. Tvoje kozličke bom varovala pred vročino, naredila jim bom streho pred dežjem in jih ubranila pred vetrom. Le zgradite si bajtico pod menoj. In tako so tudi storili. Pod brezo so si zgradili bajtico in so mirno in lepo živeli. In morda tam živijo še dandanes.